Pred očmi razuma imejmo ikono Matere Marije, ki hodi z detetom Jezusom v naročju. Uvede ga v tempelj, uvede ga v ljudstvo, ga prinese, da bo srečal svoje ljudstvo. S temi besedami je papež Frančišek začel homilijo med svetomašo na praznik Gospodovega darovanja v templju in na dan posvečenega življenja v baziliki svetega Petra v Vatikanu. Marijine roke so kakor stopnice, po kateri se Božji sin spusti k nam, stopnišče Božje ustrežljivosti. To smo slišali v prvem berilu iz pisma Hebrejcem. Kristus se je hotel vsem izenačiti z brati, da je postal usmiljen in vere vreden veliki duhovnik. O tem je Jezusova dvojna pot. On se je spustil, postal kakor mi, da bi se povzpel k očetu skupaj z nami in mi smo po njem postali kakor on. To gibanje lahko zremo, ko si predstavljamo evangelski prizor Marije, ki vstopa z detetom v naročju v tempelj. Marija hodi, a je sin, ki hodi prej kot ona. Ona ga nosi, a je on, ki jo nosi na tej poti Boga, ki prihaja k nam, da bi mi lahko šli k njemu. Jezus je prehodil našo pot ter nam pokazal novo pot, novo in živo pot, ki je on sam. Tudi nam posvečenim je odprl eno pot. Evangelij ustraja. Petkrat ponovi o Marini in Jožefovi pokornosti Gospodovi postavi. Jezus ni prišel, da bi izpolnjeval svojo voljo, temveč voljo očeta. O tem je rekel, da je bila to njegova jed. Tako tisti, ki hodi za Jezusom, se poda na pot pokorščine in bi lahko posnemal Gospodovo ustrežljivost, se ponižal ter sprejel očetovo voljo, vse do izničenja in ponižanja samega sebe. Za redovnika napredovati pomeni, ponižati se v služenju. S tem je ta pot takšna kot Jezusova, ki se ni ljubosumno oklepal svoje enakosti z Bogom. Ponižal se je in postal služabnik, da bi služil. Tej poti pa da obliko pravilo, v katero je vtisnjena karizma ustanovitelja. Nezamenljivo pravilo za vse je vedno evangelij.